ponedeljek se je v mestni hiši na Ptuju odvila seja mestnega sveta mestne občine Ptuj, ki je postregla z večjim številom točk dnevnega reda. Te v našem mestu spreminjajo marsikaj. Tokratna seja je bila nedvomno najdaljša, odkar je županski stolček prevzela Nuška Gajšek. S prekinitvami je trajala skoraj 4 ure. Vloženih je bilo kar nekaj amandmajev, saj so določeni svetniki učitelji, da se recimo pri določenih točkah nižajo merila za izbor direktorjev v zavodih. Temu ni tako. Mi smo odloke tokrat prilagodili točno temu, kar piše v zakonu. Torej, mi smo do zdaj imeli odloke tako zaostrene, da so bili omejeni na tako ozko skupino ljudi, da bi lahko dobivali celo očitke o neenaki obravnavi pred zakonom, kar je pa ustavna kategorija. In ko smo te pregledovali, smo se pač odločili, da bomo šli na zakonske zahteve in če je zakon predpisan na tem nivoju, potem jaz ne vidim nobenega razloga, da nam ga očita, da politično odpiramo vrata, da nižamo kriterije, je pa pač enaka obravnava, enak dostop do vseh delovnih mest in pač temu smo sledili in delamo vse, kar je v skladu z zakonom in ta stvar je absolutno zakonita. Točka, ki smo jo vsi nestrpno pričakovali, je bila predlog sklepa o pripojitvi javnega zavoda Zavod za šport in javnega zavoda Center interesne dejavnosti Ptuj k javnemu zavodu Javni zavod za turizem Ptuj. Posledično pa izglasovan osnutek odloka o ustanovitvi javnega zavoda Javni zavod Ptuj. Svetniki so tukaj pogrešali predvsem vsebino novega zavoda. Mene malo preseneča ta razprava, da ni vsebine zaradi tega, ker vsi ti trije zavodi delujejo že kar nekaj časa, vsak na svojem področju in bolj ali manj uspešno opravlja svoje delo. Naša odločitev o pripojitvi zavodu izhaja zgolj iz tega, da želimo racionalizirati res ene delovne procese, kadre in da želimo biti čim bolj uspešni pri črpanju sredstev iz drugih virov. In vsa evropska politika in tudi državna politika se usmerja v to, da se iščejo sinergije, da se povezujejo zgodbe in da bomo na ta način lahko pripeljali tudi evropski denar. Zdaj, dva zavoda sta že dokaj uspešna pri črpanju evropskega denarja, en še nikoli ni nič na tem področju naredil, se pa odpirajo na široko vrata za črpanje sredstev predvsem z področja športnega turizma, pri katerem pa vemo, da so vedno najbolj aktivni mladi. Vsebino dela trenutnih zavodov pa se da polemizirati. Kar se pa vsebine tiče, zavodi v tem trenutku delajo dobro, lahko delajo še bolje in to je naše vodilo, da želimo iz tega, kar imamo, iztržiti čim več, ustvariti neko novo dodano vrednost, bo pa absolutno na novem direktorju oziroma novem vodstvu, da bo organiziral delovne procese tako, da bomo maksimizirali vse tiste učinke. Kakšna so pričakovanja? Gajškova se zaveda odgovornosti. Ja, jaz seveda si od tega zavoda veliko obetam, zato si tudi vem, da si nalagam ogromno breme in ogromno odgovornost kot pač županja, zaradi tega, ker konec koncev to se bo zgodilo v mojem mandatu in ta zavod bo seveda pod velikim drobnogledom, tako da bomo vsi skupaj morali stakniti glave, potem narediti neko, utreti neko pot temu zavodu in jasno povedati, kaj tega zavoda želimo, tudi definirati, kaj v preteklosti ni bilo dobro, kaj v preteklosti ni bilo tisto, kar bi bilo optimalno in potem to seveda spremeniti. Bodo pa pri novem zavodu gledali predvsem na prednosti, ki jih lahko ponudi pri svojih storitvah v dobrobit občank in občanov. So pa svetniki na seji izglasovali tudi nov datum praznika mestne občine Ptuj, ki bo odslej 23. april. Znižali število odborov in še bi lahko naštevali. Več o tem pa v prihodnjih ptujskih kronikah. Ki bojo